Končani karieri vrhunskega športnika me kljub napornemu delu v turizmu zanima mnogo stvari, za katere pred nisem imel časa. Bled, njegova okolica, Julijske Alpe. Zelo rad hodim. Slišal sem za pot okoli Julijskih Alp. Julijana Trail. Resnično bi rad zvedel kaj več o tem. O, Tomaž, živjo. O, Martin. Kva, začel hribe hoditi, pohodnika, kaj? Ja, veš, da res, zdaj imam pa več časa, tako da raziskujem Bled, njegovo okolico, Julijske Alpe. A si ti slučajno slišal za pot okoli Julijskih Alp, Julijana Trail, a to kaj poznaš? Je glih to prav ga suprašal, jaz sem sodeloval pri zasnovi, pet greva skupaj. Ja, super, pojva, krasno. Če si vzameš čas zase, če hodiš in če pot ni naporna, lahko vidiš veliko, veliko znamenitosti, narava je krasna, ljudje so zanimivi. Po današnji etapi do gori bom naslednjič pot nadaljeval peš proti Pokljuki. Bled je res lep in kot domačin sem vesel, da ga Julijana Trail ni zaobšla.